globalni trgi so zelo zahtevni. Potreben je multidisciplinaren inženirski pristop, uporaba inovativnosti. V Brinoxu zaposlujemo inženirje vseh strok. Želimo seveda pridobiti vrhunski tim, ker samo tak tim lahko konkurira na mednarodnih trgih. Izjemno veliko vlagamo v razvoj kadrov, omogočamo zelo napredno in prijetno delovno okolje. Seveda Brinox kot tak ima zelo velik potencial za mlade inženirje, ker se mladi inženirji lahko veliko naučijo od kolegov, ker imamo pač neko kritično maso dobrih 100 inženirjev z ogromno znanja. Obenem imamo pa tisto, kar so mnoge zahodne firme opustile, in sicer lahko inženirji se lahko učijo tudi v sami praksi. Veliko tudi sodelujemo z Univerzo Slovensko, kakor tudi s tujimi institucijami znanja. Naprimer, en primer v zadnjem času je sodelovanje z strojno fakulteto in farmacevtsko fakulteto, kjer smo skupnimi močmi razvili FluidBed. Izgradnja uspešnega podjetja ne pride čez noč, tudi ni stvar posameznika, ampak ekipe, zagnanih entuzijastov. Seveda, ekipa mora slediti viziji, biti vztrajna, slediti ciljem, biti inovativna, delati kvalitetno, skoraj petek in svetek, pot ni lahka, je pa lepa.